Koncentracija na ljubezen, posvečena doktorju Grigoriju Grabovoju ob njegovem osebnem prazniku. Postavimo se v potok svetlobe večnosti. Visoko nad nami se nahaja sfera stvarnika v zlati sijoči svetlobi. Iz te sfere stvarnika se spušča mogočen snop svetlobe, spušča se na naše telo, zaobjame naše telo in vstopa v naše telo. Delamo za makro rešitev vseh, večen in skladen razvoj vseh. To upravljanje posvečam doktorju Grigoriju Grabovoju ob njegovem osebnem prazniku za njegovo večno, srečno in brezskrbno življenje, za njegov večen in skladen razvoj. Z ljubeznijo svojega srca, svetlobo svoje večne duše, podprimo njegovo nesebično delo, ki je makro rešitev vseh, večen in skladen razvoj vseh in preprečitev od možne globalne katastrofe. Dr. Grabovoj se je rodil v ta svet, da nam preda znanja Boga, znanja stvarnika, da se ponovno spomnimo, kdo smo, da ponovno aktiviramo vsa znanja Boga, ki obstajajo v naši duši od samega začetka. Stvarnik je vtisnil v našo dušo vsa znanja za večno in brezskrbno življenje, za večen in skladen razvoj. V vsakega človeka je vgradil božansko matrico. Naša dolžnost je, da aktivno sodelujemo v nalogi makro odrešitev sveta, da se spomnimo, kdo smo, in da v sebi prebudimo svojo božansko naravo. Ljubezen je najhitrejša pot do spoznanja sveta, do spoznanja sebe in svojih božanskih kvalitet. Pozornost preusmerimo na svoje telo in na svetlobo večnosti, znotraj katere se nahajamo. Vdihnimo svetlobo večnosti in izdihnimo vse omejitve, vse strahove, vse blokade, vsa bolezenska stanja. Globoko vdihnimo to svetlobo večnosti, ki je povsod okrog nas, in izdihnimo vse, česar se želimo osvoboditi. Svetloba večnosti je ljubezen stvarnika. Zato ponovno vdihnimo to močno, sijočo svetlobo ljubezni. Ljubezen raztopi v našem telesu prav vse, kar ni ljubezen. Tam, kjer je ljubezen, tam je svetloba, tam je norma. In ponovimo. Vdihujem svetlobo ljubezni stvarnika in z izdihom napolnim svoje celo telo svetlobo ljubezni. Vdihujem svetlobo ljubezni stvarnika in z izdihom napolnim svoje celo telo svetlobo ljubezni. Vdihujem svetlobo ljubezni stvarnika in z izdihom napolnim svoje telo svetlobo ljubezni. Naše telo je svetloba ljubezni. Naše telo je svetloba večnosti. Naše telo je popolna norma vseh dogodkov. Občutimo v sebi to novo, sveže stanje. Občutimo čistost svojega telesa. In sedaj svojo pozornost preusmerimo v svoje srce in v svojo dušo. Vdihnimo svetlobo ljubezni stvarnika in jo usmerimo v svoje srce. Občutimo močno ljubezen. Občutimo ljubezen stvarnika
ki neizmerno ljubi svojo kreacijo, svojega otroka. Opazujmo, kako se svetloba ljubezni združuje s svetlobo naše duše in se širi po celem telesu. Stanje v našem telesu se spreminja. Usmerimo to svetlobo v predel, ki potrebuje zdravljenje. Naše telo je v celoti povsem prežeto svetlobo popolnega zdravja, svetlobo popolne norme vseh dogodkov. Sedaj vidimo, kako se ta svetloba širi navzven iz našega telesa in napolni celoten prostor, v katerem se nahajamo. In širi se dalje preko cele stavbe. Širi se dalje na sosednje kraje, na sosednja mesta, na sosednje države in na vse ostale države na planetu Zemlja. In vidimo, kako zaobjame celoten planet Zemljo. Svetloba se širi po celi notranjosti Zemlje in doseže vse ljudi. Prav vsak človek prejme informacijo o večnem življenju, o popolnem zdravju, večni mladosti, večnem in skladnem razvoju. Svetloba večnosti, svetloba ljubezni, vstopa v vse vode, reke, potoke, jezera, morja, oceane. Vse to si zamišljamo, kar se da hitro, da nas delovanje kolektivne zavesti ne prehiti svojim omejujočim delovanjem. Celotna narava je prežeta svetlobo ljubezni. Celotno mineralno, živalsko in rastlinsko carstvo sije v tej mogočni svetlobi ljubezni. In vidimo, da je celo nebo prežeto s to sijočo svetlobo ljubezni, svetlobo večnosti, ki trenutno očisti zrak, razformira vse škodljive kemikalije in strupe. Tam, kjer sejemo ljubezen, tam se gradi norma. Prav vsak element stvarnosti prejema informacijo o večnosti, o večnem življenju, o večno zdravem telesu, o večno mladem telesu, o večnem in neskončnem razvoju. Življenje v obilju vsega. Poglejmo sedaj planet Zemljo, kako sije v svetlobi večnosti. In vidimo, da pulzira. Celoten planet se radosti in čuti hvaležnost. Odposlali smo ogromno ljubezni na celoten planet Zemljo. Na vse elemente stvarnosti. In k nam se vrača impuls mogočne svetlobe hvaležnosti in ljubezni, ki jo v tem trenutku občuti Mati Zemlja. Mi lahko občutimo radost Matere Zemlje. Zemlja se resnično in iskreno radosti. Veseli se sprememb, ki se dogajajo prav v tem trenutku, prav v tem skupnem upravljanju. Mati Zemlja se skupaj z vsemi elementi stvarnosti, ki obstajajo na Zemlji, trenutno osvobaja vsega, kar ni norma. Istočasno se osvobaja tudi naše telo. V našem telesu so vsi dogodki preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Tam, kjer je svetloba, tam je norma. Tam, kjer je ljubezen, tam je norma zdravja, je norma v odnosih, je norma finančnega stanja, je norma na vseh področjih življenja. Tam, kjer je svetloba, tam so znanja stvarnika. Tam, kjer so znanja stvarnika, tam je večna norma.
in mi vidimo, kako se svetloba v planetu Zemlja gosti in se širi in sije navzven. Širi se dalje na Mlečno pot, na zvezde, na ozvezdja, na druge planete, vesolja, galaksije, metagalaksije in vidimo, kako se ta mogočna svetloba ljubezni, ki smo jo ustvarili v tem upravljanju, prelije preko celotnega telesa enega in edinega Boga stvarnika. Celo telo stvarnika sveti v svetlobi ljubezni. Mi občutimo, kako se impuls ljubezni stvarnika trenutno vrne nazaj k vsakemu od nas. In sedaj vidimo, da se je pred nami pojavil velik lok svetlobe, ki vodi od telesa stvarnika do našega telesa, kot mavrica v srebrno, beli, zlati svetlobi, kot nekakšen most svetlobe. V mislih stopimo na ta most in se sprehodimo na drugo stran tega svetlečega mostu. Takoj lahko opazimo, da na drugi strani mostu čaka stvarnik. Stopamo po tem mostu svetlobe in bolj, ko se približujemo, bolj jasno vidimo stvarnika. In bolj, ko se približujemo stvarniku, bolj občutimo radost, čutimo veselje, čutimo hvaležnost in ljubezen, čutimo navdušenje v duši in pričakovanje v srcu. Poglejmo v obraz ljubljenega stvarnika. Poglejmo njegove sijoče oči, ki sevajo neizmerno toplino, prijateljstvo, ljubezen, hvaležnost in ob vsem tem je prisoten občutek domačnosti. V tem trenutku se zavedamo, da to stanje že poznamo. Spominjamo se tega stanja in občutkov in zavedamo se, da smo to že živeli. Ta trenutek se zavedamo, da zelo dobro poznamo občutek prisotnosti stvarnika. Zelo dobro poznamo ta občutek, to stanje v telesu, ko smo skupaj s stvarnikom, ko se družimo z njim, ko upravljamo skupaj z njim in zavedamo se, da je on naš največji prijatelj. Sedaj že vemo, da je stvarnik v popolnosti izražen v gospodu doktorju Grigoriju Grabovoju. In po vsej verjetnosti je mnogo izmed vas videlo pred seboj doktorja Grigorija Grabovoja. Ne glede na to, koga ste videli pred seboj, mi si sedaj prikličimo podobo doktorja Grabovoja in mu pošljimo močan impuls svetlobe ljubezni, svetlobe naše duše, skupaj z iskrenimi željami o njegovem večnem, srečnem in neskončnem življenju, da so vsi cilji realizirani po normi in v najvišje dobro za vse ljudi, za celoten svet. Pošljimo mu impuls ljubezni in hvaležnosti za njegovo življenjsko delo, ki ga opravlja za makro rešitev vseh, za makro rešitev planeta Zemlje, za makro rešitev celotnega obstoja in za predajo vsega znanja. Jasno lahko vidimo podobo doktorja Grabovoja pred seboj in vidimo, kako se nam nežno smehlja. Potrudimo se, da ga vidimo večno mladega, srečnega, zadovoljnega. Vidimo, da so vsi njegovi osebni načrti izpolnjeni in realizirani. In vidimo, da se planet Zemlja prav tako radosti. Planet Zemlja je v celoti obnovljen. Obnovili smo ga z ljubeznijo,
in skupnim upravljanjem za najviše dobro vseh. Usmerimo svetlovo svoje duše v to sliko, ki si jo zamišljamo. Vsi smo srečni, vsi smo večni in živimo v ljubezni, prijateljstvu, skladnih odnosih s celotnim okoljem na planetu Zemlja. In vidimo, kako se dr. Grabovoj radosti in veseli skupaj z nami. Iz njegovega telesa se k nam vrača mogočna svetloba, impuls ljubezni in dobrote, ki smo ga odposlali, se trenutno vrača nazaj k nam. V tej mogočni svetlobi lahko opazimo polno malih speric, ki preko neke točke na našem telesu vstopajo v naše telo. To je direkten prenos znanja, znanja stvarnika, prenos božanske narave. Občutimo to dogajanje v sprejemanju vsega božanskega. S tem upravljanjem je vsak od nas prispeval k makro rešitvi vseh in vsega. Odposlali smo ljubezen, prejeli smo ljubezen. Vsak, ki gradi z ljubeznijo na platformi ljubezni, gradi samo normo. Na platformi ljubezni ne moremo zgrešiti in ne moremo graditi ničesar, kar ni ljubezen ali kar ni norma. Vsi mi smo soustvarjalci in pomočniki stvarnika v izgradnji novega večnega sveta, sveta ljubezni, prijateljstva in skladnih odnosov do vsakogar in vsega. Za izgradnjo večnega sveta, večnega in skladnega razvoja za vse, za preprečitev možnih globalnih katastrof, je potrebno, da vsak od nas gradi na platformi ljubezni, da upravlja iz stanja ljubezni v največje dobro za vse ljudi, za celoten svet, za celoten obstoj. To je pot, ko se človek zlahka približa stvarniku in skupaj z njim ustvarja dogodke v popolni normi. Tako mora biti in tako je. In fiksiramo rezultat po vseh parametrih realnosti. 741, 741, 741, 889, 8. Zahvalimo se stvarniku in doktorju Grabovoju za vso znanje, ki nam je posredovano, za pomoč in podporo pri vsakodnevnem upravljanju. Blagoslovimo vse ljudi, ki upravljajo svetlobo svoje večne duše za makro rešitev planeta Zemlje z vsem, kar obstaja na planetu. Tako mora biti in tako je. Bodite blagoslovljeni v imenu ljubezni prav vsi.